V naslednjih nekaj minutah si bomo pogledali, zakaj vam non-stop težim, da imate čim bolj varna gesla, kar se tiče interneta. Tukaj imam eno spletno stran, haveibeenpwned.com. Zelo fajn bi bilo, da greste na to spletno stran in vpišete svoj email noter. Zakaj? To je spletna stran, ki jo ima en, bom rekel temu, security expert in objavlja vse večje vdore v strani. Ne? Če že tlele pogledamo, ne? V bazi ima približno 417 vdorov, več kot, ne? Mislim, kakšna številka gigantska, nekih gesel, ne. Lejte, ne, v LinkedIn so udarili, v Yahoo so udarili, v ogromno enih socialnih omrežij, tudi do Facebooka so že prišli do neke točke, ne. Če imate isto geslo, ne, se pravi isto kombinacijo uporabniškega imena ali pa email pa geslo, ne, ko bodo udarili v eno tako stran, ne, bodo lahko poskušali to, ta iste podatke ponucati drugje. Ne? Za hec sem upisal en star email, ki ga ne uporabljam več, ampak sem bil na kar nekaj takih situacijah prijavljen. Ne? In tukaj lahko recimo vidimo, ne, da 13 spletnih strani, se pravi ne mojih, ne, 13 spletnih strani, v katere sem se registriral za tem emailom, je, ne, bil vdor. Bil je vdor v Animoto, bil je vdor v Bitly, bil je vdor v neke forume, bil je vdor v socialno omrežje 500 pikslov. Pozor, ne, mal bolj, bom rekel, znane spletne strani, bil je vdor v Dropbox, ne, bil je vdor v YouTube, bom rekel temu, kako že, konkurenci, ne, in v vseh teh spletnih straneh, kjer pride do pač vdora in, ne, kraje uporabniških imen in gesel, ne, se pravi naenkrat vejo vaše informacije, ne, tako da res vam polagam na srce, da si te stvari poštimate do te točke, ne, da imate recimo, ne vem, jaz osebno uporabljam tole, ne. lastpass.com, brezplačna rešitev, lahko jo imate na telefonu, pa imate zaščiteno z prstnim odtisom, lahko jo imate na računalniku, skratka vsa ta gesla najprej vam da tole možnost, ne, tole je super, da ne rabite sploh razmišljati, ne, se pravi vsakič, ko se nekje generira geslo, oziroma kjer pač zahteva od vas geslo, ne, vam lahko on generira varno geslo. Do tega gesla praktično ni mogoče priti po tako imenovanih brute force metodah, ne, se pravi, da on pač začne tok, tok, aj A, aj B, aj C, aj D. Ne. Zaradi tega, ker je tukaj toliko velik permutacij oziroma toliko velik enih kombinacij, da je, bom rekel, praktično nemogoče priti. Ne. In vsaka ekstra črka, vsak ekstra znak, ki ga imate v geslu, bo zaščitil to, recimo, že samo, če imate črke, ne, že samo, če imate mehne črke, bo vsaka ekstra črka 25-krat zakomplicirala geslo. Ne. Če imate velike pa mehne črke, 50-krat bolj zakomplicirala geslo. Ne. V trenutku, ko imate posebne znakce, ne, pa številke, ne, se pravi spet številke, še 10-krat, ne, imate 60-krat, ne, zdaj pa, ko so pa posebni znaki, pa praktično ni variante, da bi nekdo prišel do takega gesla. Tako da to vam absolutno svetujem, da je nekaj, kar imate vedno v glavi, nikoli, ne, se pravi LastPass vam omogoča to, da imate samo še eno geslo, ki se ga zapomnite in ga imate
vedno, ne, noter, s katerim pač dekriptirate vsa ta gesla in potem, če se karkoli zgodi, vedno imate to možnost. Ne, celo kreditne kartice vam lahko vpiše, če to želite. Zadeva je brezplačna, lahko imate neke boljše variante, ampak res polagam vam na srce. Zdaj pa, druga stvar, če se jaz vrnem na mojo spletno stran, ne, boste tukaj videli en hec, ne, se pravi, jaz imam na tej spletni strani, kjer ni ničesar drugega, kakor Hello World, ne, in nekaj, imam že 4 neke komentarje, ne, seveda pač popolni spam komentarji. Zdaj pa tako, ne, če boste imeli spletno stran, ki ni recimo blog, ne, kjer si vi načeloma ne želite, da bi ljudje komentirali. Ne vem, jaz pač večino stvari, ki jih naredim, ne, ki so pač neke predstavitvene strani nekega predstavitvenega podjetja, ne, si ne želimo, da so spodi komentarje, mislim, vod, popolnoma brez potrebe. Tako da večinoma jaz namestim na te spletne strani vtičnik Disable Comments. Ne? Disable Comments, ki mi bo popolnoma odstranil funkcionalnost komentarjev iz spletne strani. Zdaj pa, dajmo ga skupaj, se pravi, jaz bom šel tukaj le v Plugins in pa potem Add New. In tukaj le v Search bom napisal Disable Comments. Op, Disable Comments. In prvi rezultat, ki je že pravilen, se pravi Disable Comments, več kot 1 milijon aktivnih uporabnikov ima, kliknil bom na Install Now in počakal, da se mi tale gumbek spremeni v Activate. Zakaj? Ne? Se pravi, vsakič, ko kliknemo, tudi pri temah, če kliknemo na Install Now, pomeni samo, da bo spletna stran prikopirala tiste datoteke na našo spletno stran. Ne? Se pravi, WordPress bo ta vtičnik, Disable Comments, prekopiral na našo spletno stran, ampak še ne bo laufala. Ne? Laufala bo šele, ko kliknem tukaj Activate. Se pravi, kliknu bom na ta gumbek. In pri Disable Comments imamo zdaj tole. Ne? Se pravi, stvar je aktivna, stvar je laufa, ne? Ampak moram jim povedati, kje točno pa želim jaz izklopiti te komentarje. Ne? In jaz si želim večinoma tole, ne? Se pravi, everywhere, ne želim, da imam komentarje na možnost komentiranja na spletni strani, ker so pač neke predstavitvene spletne strani in pač je to popolnoma brez veze. In opazili boste tudi tole, ne? Tukaj le imam na levi strani, imam tale comments, tudi tole mi bo odstranil. Ne? Se pravi, ko bom jaz zdaj kliknil Save Changes, pa recimo enkrat posodobil mojo spletno stran, ne? Lahko tukaj vidite, da ni več komentarjev na tej strani. In pa zdaj še ena stvar, zdaj tiste, ki imate spletno stran na svojem lastnem računalniku, zdaj tega ni tako nujno, ne, da pač to uporabljate, ampak, ne, tako kot sem rekel, stvar je živa in stvar ima, ne, vse te stvari in vtičniki in teme in WordPress sam se seveda posodabljajo. Ne? To pomeni, da morate vsake toliko cajta iti tukajle, ne? Ali kliknete tukajle na ikonco, ki je za posodobitve, ali pa greste v dashboard in pa potem updates. Ne? Se pravi, tukaj imate možnost, da posodobite WordPress, tukaj imate možnost, recimo, da posodobite vtičnike, in pa čisto spodaj imate možnost, da posodobite teme. Tema, ki jo bomo mi uporabljali, ne, tale divi, ki jo bomo čez nekaj video to namestili, je recimo ena taka specifična tema, kjer se zelo veliko dela na njej. Ne, se pravi, krpajo neke
bom rekel, varnostne luknje, ker pa jo dodajajo novo funkcionalnost. Skratka, vedno se nam splača posodobiti na najnovejšo verzijo. Ne? Se pravi, to je enako, kot smo prej za vtičnike, ne? Označam temo, ki jo želim posodobiti in kliknem na Update Themes. Skratka, ne? Pejte na Have I Been Pwned za hec, upište noter svoj email, da boste videli, če je slučajno že kje, ne, se je zgodilo to, da so vam udarili noter. Oziroma, ko vam bodo udarili noter, boste dobili od njih email, da ops, pozor, ne, čim prej zamenjaj geslo, ki si ga imela na tej spletni strani.